Lej, sem se oglasil, ker vem, da ti to malo slikaš, ja. Pa bi naredila kaj ne 500-600 fotk, ja. Ki pa kakšno rabu malo za promocijo, ja. Se veš. Ja, zastopim, ja. Pust se začina, ja. Pa gledajo tu po celmi svete, od Rakka do Hruškarju, ja. In je kar fajn, da imam kaj za pokazati. Zastopim. Zastopiš, kaj mislim, ne? Ja se ne slikam prvič, no. Sem un dan slikal, ko so koruzo ličkali, pol je pa Pavla dala na Facebook, pa je rekla, da sem kar urede naredil, no. Jaz ne vem, no, kaj te je toliko strah, no. No, da ne žglih, ker te na zmene naredil, no. Ja, to pa buhvarja. To je važno. Zastopim. No, kar postavi se. Pa dajva. Evo la, tako, fina, lepa to, krasno tukaj noter pogledi, tako, vidiš, malo se premakne, fino, fino, krasno, ja, takole, bravo. Nekje za 7 griči, 3 jezeri in 12 mavricami je čudovit kraj. Država v času in duhu, mesto pravljic. Vsako leto med debelim četrtkom in pepelnično sredo se v cerknici iz smeha, veselja in dima rodijo butale. Obljubljena dežela. Koliko imamo zdaj žab karnevali? Recimo 50, ne? Ja, pa kakšna povoja. Ma, jaz sam jih bom drugo leto pripelil 50,000. Ne vem, če boš. Ne. 50 milijonov jih bom pripelil, ne? Zasupiš, kaj čem reč, ne? Ja, to še dvajskrat rekel, ne? V grmu nekaj poči, v vodi zareglja, iz jezera priskačajo žabe, iz slivnice prilete coprnice. In oblast prevzame župan Butalski. Viš kaj, župan, malo vam pa imaš več. No, tu pa ne verjamem, tu pa ne more biti res. No, pogledaj, pa boš sam videl, ne? Oj, ej. Ti, ko znaš nekaj s Photoshopom? Ha, ta čudovita bitja, šeme, maškare, se prikradajo iz svojih bivališč. In začne se pust. Največji praznik. Rajanje. Zasliši se glasba. V zraku zadiši po sreči. O, župan, kako je, kaj bo novega? No, ti mi povedi, koliko imamo zdaj žab karnevali? Jene, 50 jih more bet. Jaz smo 50, drugo leto. Jaz jih bom pripelil najmanj 100 milijonov. Evo, ti dam roko, dvojno toliko. Končno je napočil ta čudoviti čas. Ljudje vsaj za en teden pozabijo na svoje skrbi. Čutiti je nemir. Spet je tle! Se zasliši. Neumnost, tiho kot veter, pripihlja med ljudi. Nikjer je ni toliko, kot se je skriva v glavah teh pravličnih biti. No ja, skoraj nikjer. Vsi si nataknejo maske. Vsaj za en teden. Vesele praznike! Se zasliši med ljudmi. Spet je lepo. Coprniški smeh odmeva med hišami, po ulicah tekajo butalci, coprnice, možje pred svojimi ženami. Vse je spet tako, kot mora biti. Če bo slika dobra, boš za to dobil dober denar, ne? Če bo slika dobra, ne, da me polo besijo sredi butal, ne, zastopiš, no to bi je sratno. Ja, dobro, zmenjeno. Butale, o, moje drage butale, kot v sanjah. To je moja dežela, moja obljubljena dežela. Naročnik oglasa je župan Butalski.